Rozi je dobila pismo resnice iz Kanade. Kdo je prizadel? Napisal je. Končno. Špela se je odločila za splav in ga očitno tudi že naredila. Vse mimo, vse splav, pol ure sem bila fertik. Jan je nalažil jo svojo mamo. Zdaj ve, čigav je. Kdo ti je to na 30 takoj pove? Ti si napisala. Moj oče je imel možnost korena stisniti kot, pa ga je, hvala Bogu, nekdo prihitel, tako da mu ni bilo treba mazati rok. Jaki, kaj ti ne? Na pomoč! Kaj bomo zdaj? Bomo videli. Prvo kot prvo, vsi komi čakajo, kaj bo s korenom. Da se bo kmalo vrnil z bolnice. Vsake oči iščejo Maurico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot in dobro ve. Pod eno streho sto želja. Manica, ne bo treba. Kaj pa pol? Ravno se vračam iz bolnice od gospoda Korena. O, kako pa je? Kako je kaj z njim? Slabo. Zelo, zelo slabo. Ojoj. Celo to se lahko zgodi, da ga pobere. Marija, res? Ja. No, ampak, Manica, pravzaprav sem sem prišla zato, da vas obvestim o enih stvareh, ki jih govori gospod Koren. Kaj pa? Zelo je jezna enega odvetnika, ki je menda dobil neko pošto od neke gospe. A da te pa res? Res, res. In ta gospa je temu odvetniku dala nekaj, kar gospodu Korenu absolutno ni všeč. Da res? Ja. No, pa pustimo to. Za vas, Manica, je bolj pomembno to, da vas hoče dati Jaka v svojo oporoko. Mene? V oporoko? Ja. Vse mi je rekel. Te sem slišala. Na lastna ušesa sem slišala. O, Marija, ja, taj pa res čuden, no. Vidimo, sicer se, pravzaprav sva se kar dobro razumela, no. Ja, prav žal mi je, da se mu je to zgodilo, no. Joj, se res, sej. Tudi on vas ima tako dobro zapisano, Manica. Se ne vem, kaj mu je, se samo vas govori. Ja, Marija, no, ja. Dobro je ta gospod Koren, no, jaz upam, da se bo živ pa zdrav vrnil, no. Mene v poroko, ja. Pravi mož beseda, ja, moram reči. Vidim, sta prav. Lažnivka. Pa kako lahko tako lažete? Kaj? Da vas ni sram. Vi in Anja sta ga skor spravili v grob. Lejo zdaj coperenco staro, sam da je omenem, da je Bojaka dal mogoče v svojo poroko. Že mu začne lest v rad, pa se mu prlizvat, pa ga hvalit na vsa usta. Ja, kaj pa je? Pokvarjanci, paste se ga. Vsi tisti se ga paste, ki ste mu želeli slabo. Edin jaz, edina, ki ga imam pa res iskreno rada. Edin jaz, bom pa bogato nagrajena. Ampak jaz nisem nič... Tiho! Vse vem, on pa tudi. Boste že dobili svoje, vsak po svojih delih. Ampak prosim... Tiho sem rekla!
Raj se pripravite. Vsi pokvarjenci, vsi bajte se pripravite, da pride v petek Jaka domov. A že v petek? Ja, pride, pride, že v petek pride. Boste že dobili svoje. Boste že dobili. A ja, Manica, konc tedna bom prišla še enkrat do vas. Mi boste naredila eno tako lepo, fino frizuro. Za prav posebno priložnost. In denar, po novem, za nekatere. Sploh ne bo problem. Torbica. Anja. Rozi. Ja, Rozi, kaj bo vas prinesel? Kar naprej, kar naprej. Nič. Nič dobrega. Prišla sem sam povedati, da gospod Koren menda ve, odkot je prišlo pisanje, ki ga je spravilo v bolnišnico. A ja? Hvala, Rozi, da ste mi to prišla povedati. Hvala za skrb. Se ga čist nič ne bojim, če bo kaj preveč rovaril, bom že znala upraviti z njim. Ja, prav, prav. A meni se je sam zdel potreben, da vam povem, ker Bog ve, kaj se lahko zgodi. Hvala, Rozi. Ja, je že prav. Se vidimo. Jana, Rozi! Ja. A se lahko še malo usedete, ker vas bi vprašala za en nasvet, če... Ja, seveda, seveda. Jaz... Kako je pa kaj vaš sin? Ja, kako to mislite? Ja, nad zadnji ste se mi zdela tako žalostna, ko ste dobila njegovo pismo, pa me zanima, kaj vam je pisal. Nič. Da ga spet ne bo. Zakaj pa ne? Ugotovil je, da jaz nisem njegova prava mama. Rozi, mislim... Je še v redu, še v redu. Jaz se opravičujem, to pa nisem hotla... Še v redu. Zdaj se mi je, da vam lahko povem. Vi me boste mogoče lahko razumela, saj vaša familija je tudi tako nekam posebna. Rozi! Vi ste tako prijazna, pa dobra, pa vedno najdete pravo besedo za vsakogar. Pa jaz vam moram tudi povedati, da imam jaz tudi probleme s svojim sinom. Sinom? Kakšne pa? Moj sin je ravno kar zvedel, da je njegov oče Koren. Gospod Koren, Janov oče, ja ne morem verjeti. Ja, tako pa če je, mislim. Leta in leta sem mu lagala, da je njegov oče daleč stran, da se ne bo vrnil, da... No, zdaj pa imam. Lagala sem, zdaj je pa zvedel resnico. Podobno kot moj Matjaž. Najbrž me je zasovražil, zato ker mu nisem jaz sama povedala resnice. Zdaj me to tako žre. Zakaj, zakaj mu nisem povedala? Rozi, ampak on je odrasel človek, on bo pa ja razumel. Prepričana sem, da se boste lahko nekoč pogovorila o tem. Sam, če me ne bo prej ta notranja sekirancija že požrla. Ne, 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 Rozi, glejte, če Mohamed ne more k gori, mora gora k Mohamedu. A me razumete? Kako to mislite? Lejte, če on noče prideti k vam, morate vi iti k njemu. Jaz na vašem mestu bi se usedla na avion in se odpeljala naravnost k njemu v Kanado in vse razčistila. Kanado. Sedem v snaz dalmanca. 100 jurjev ti dam, če mi daš kozac vode. Jaz pa tebi 100 jurjev, če mi bo že enkrat rekel mamica. Ja, o, soči, vedno pozabim.
Aj taka vrućina u zuni, ja? Ne, ni to, ni to ne, sam. To je bila pa režeja. Veš kaj, snoc sem se ga napil s tem težkom, s tem študentom filozofije. Sto, a zato je on men pokuslov pred vhodom vse, pa sem morala že na vse zgodi zjutraj čistec v Marijo. Ja, on je gluhnil ob enih treh kapanovacah. A kaj da je? Ja, ampak še nekaj je bilo pol, pa se mi je pa zgodil še zdaj nekaj pred Korenovih, ki sem podnesel novo pošto. Kaj pa? Kaže, da Mojčka prihaja domov. Dej na mir. Ja. A bo res prišla? Ja, tako kaže, ne? Špela je odprla pošto in je bila strašno vesela, da me je začela kar objemata, veš, pa kar, mislim, pa me, pa je tako, pa se kar stisnila k me, pa me objemala, pa se objemala, pa kar gor, pa take mečkane breskvice, pa tlele so se mi zapičile breskvice, pa... Prakac, ja, kdo te pa to vprašal? Ja, ne, dej, ne, dej, ne, jaz sem se hodil sama. Ja, sosedi! O, sedo, snada. O, sedo, snada! Imaš ti kaj cajeta pod konc tega? Imaš? Imam, to tebe zmeri. Ne, bova malo tole gnezdo uredila. A tole gnezdo uredila? Ja, vredo. Prav. Prav. Zarevirala. Zmenjeno, zmenjeno, Manica. Čau. Prvus nazda. Prvus čau, čau. Čau, čau. Ti koga imajo koreni za enega hudiča konc tedna? Ko pa vem, verjetno se bo zrihtil za Mojčke, ne? Sej, če mama pride domov, se zrihtaš nekaj, pa je tukaj tazga. Ja, viš. Ampak tudi ti ne bila pri men, pa si rezervirala eno blazno, moderno frizuro za konc tedna. Pa noš vendar rekel, da zaradi Mojčega prihoda. A ja? Ja, ja. Viš, jaz sem mislila, da je to zato, ker se bo ta star Koren vrnil iz bolnice. Se posta pa mora biti poročila, a? Ja, kdo? Ja, kdo? Ja. Koren pa Tina, ne? A kje pa? Prej, gola spatina, ne, a veš, ne, zdaj, ko ta star ga ni doma, ne. Kako? Ja. Pa se viš, da sta včasih hodila skupaj. Ja, vem, da sta hodila, pa kak? Ja, no, ja, vidiš, ne. Kako? Ja, da, mogoče pa, kaj pa vem, mogoče pa res zaradi Mojce, ne. Čeprav, jaz sem malo premišljeval, ne. Kuka? Mogoče so pa zvedeli, da se bo ta star Koren stegnil. Kaj nam je? In da se bo Statina pa gorast poročila. Ja. Ta mala pametna. Aha. Imela mladega pa bogatega moža, razumeš, ne? Tako je. Porka Madonna, a res misliš? Potem pa še nekaj struktu. Zdaj, ko bo Tina bogata, ja, bom jaz pol ta malega počil, pa Tino poročil. Dosti imam teh tvojih. Kaj se bo res zgodil? Zdaj krožijo razne govorice in če se mene kaj vpraša, niti ena ne drži. Vsak si izmišljuje svoje zgodbe, vsak ugiba po svoje. Ko pride Koren, bo pa v trenutku vse jasno. Vsi so na trnih. Vlada obsedeno stanje. Zdi se mi, da edino pri nas doma vse skupaj jemljamo, dosti brez pretresov. Za enkrat. Čutim pa, da bo presenečenje ob Korenovem povratku iz bolnice ogromno. Ne vem zakaj, ampak čutim. A se že pripravljamo nočko v prihod iz bolnice, ali kaj? Ja. Pa na maminga. Malo rožic. A ja, kdaj pa pride? Kmal, zelo kmal. Ne vem natančno, kje dan. Ampak se veselim, ker bo med drugim to tudi dan tvojega odhoda. A misliš, ali kaj? Vem. Ti, kdaj pa pride, mislim, pride pred soboto?
No, to sprašujem zato, da vem, ali že začnem pokati. Ti kar začni. Rekla je, ne vem, če što ne zdi, to je pol, da je sred naslednjega tedna. Škoda. Ja, pol bo pa prepozna, no. Zakaj prepozna? Tole si malo poglej. Na. Konc tedna se namreč jaz in tvoj zlati očka zaročiva in poročiva. Ne verjamem, nemogoče. O, nemogoče je mogoče. Ja, pa se ti piše, poglej, no, črno na belem ti piše. In od sobote naprej bom jaz njegova žena. In po novem tvoja nova mati. In Mojca bo tukaj lahko prespala, samo če bom jaz dovolila. Ti pa tudi. In tudi jaz bom odločala, kje bodo rože in kakšne bodo. Veš kaj, ti se ne moš poročiti z mojim fotrom, zato kaj je že z mami poročen, tako da ne seri. Lahko, lahko. Sem že vse uredila, sem bila pri notarju. Pa se veš, Pela, no, tvoja ljuba mati je že več kot pol leta bluzi tam nekje po Indiji, ne? No, se ne oglaša, nobenih stikov nimamo, tako da prej ali slej jo bodo proglasili za pogrešano. Škaj, oče ne bo nikoli pristal na to, nikoli. Je že pristal, je že podpisal. Ti si bo to v bolnici naštimala, spletkarka. Kad preseben ni bil. Oh, ti nis presebna. Kaj, a ti spet kaj v žilah manjka, ali kaj? Špela, raj se priprav. Priprav se na konc tedna, ker takrat se ti bo svet postavil na glavo. Ja, ni kaj. Je že urejen, vse je urejen in to po črki zakona. Super majčko imaš, dobro je mi všeč. Dobro, ne? Konc tedna se vrne Korin iz bolnice. A? Spisal sem en dokument, ki mu ga bom dal podpisati. No, se ni nič tazga, ampak zdaj, ko je v krizi, imam idealno priložnost, da od njega iztržem čim več. Kaj? Ne bom ga sodno preganjal, ne vlačil po cajtengih in sodišču. Hočem le, da se mi upraviči in da dobim službo nazaj. Dober, pa kva je s tabo? Se ti je čist skisala, ali kaj? Vedel sem, da bo te tako reagiral, ampak to je zdaj res najboljši način. A ti praviš, da zdaj, ko človek leži na smrtni postelji, ga je treba še fajno kot stisniti pa scuzati z njega, tako kar se le da, ali kaj? Razumeš, Janez, ne gre za to. A ne gre za to? Točen za to gre. Točen za to gre, da bo šel delati glih kontra, kar sta naju celo življenje z mamo učila. Ni res. Ne bom ga oškodoval. Hočem le pravico in službo nazaj, nič drugega. Zelo lepo. Jože, tega po tebe nisem pričakovala. Od tebe pa res ne. Pa to je tipična slovenska finta. Ka se zberejo mrhovinarji okrog smrtne posle, pa lezejo v rat umirajočemu san zato, da bojo od njega kaj dobili. Vsece. Na vsece sem. Če te jaz prav razumem, se misliš ti drenat okrog Korena. Skupaj z Manco, pa Mojco, pa Tino, pa Anjo, pa kaj jaz vem kom še vse. Ne, no, niste bi razumeli, no. Ne. Niste bi razumeli, ne. Zelo dobro smo te razumeli. Sama, veš kaj, za tako obnašanje te, jaz ne mislim nuditi teh dokumentov, ki sva ti jih dala z Majo za pogledat, ki sta pa ta Majo dva prinesla. Niti podrazno, ne. Sluši, Janez, umirimo žogo, no. Ti veš, oziroma jaz vem, da si ti še zmeraj nekoliko pristranski do Korenovih. Zaradi špele. Zaslepljen si. Veš kaj, oči, tole pa že ni res. Tokrat se pa ti hudo motaš. Ti si zdaj tako zaslepljen s tem tvojim sovraštvom, da še sam ne veš kako. Razočarana sem na tabo, da veš. Pa kva je res s tabo? A se ti je zmešal? Nič se mi ni zmešal, ampak če zdaj ne bom kaj ukrenil, sem zamudil vlak, evo. Lepo. Ker nismo imeli kaj za namizo dati, ki je bila bolezen obajt. Ker nam je šlo slabo, da nam slabš ne bi mogel iti.
Takrat smo se lahko razumeli. A zdaj imamo pa končno nekaj na mis, a ne? Zdaj smo zdrav, zdaj smo pa kregali. Ma solice pet. Manica! Manica! Janja! Ja, hudiča, kje pa si? A veš kaj, vsak dan si potrika tukaj. Kaj se pa dogaja usodno važne stvari za tole bajto in za vse nas skupaj, te pa nikjer ni. Imela sem težave doma. Probleme z Janom. A de no, a res? Ja. Kaj pa je, gori voda ali kaj? Ne gori voda, ampak posluši. A veš, da se tokrat Mojca res vrača. Kaj? Ja. Tina pa prepričuje Korena, da se poroči z njo. Časna reč. Ne. Ja. Rade ima pa še eno drugo varianto. A veš, da se hoče mende Tina poročiti z Gorazdan, zato ker sta opazila, da mende ta starega pobira. Oprosti, no, ne morem pomagati. Ampak tako bi ona dva pobrala ves del denarja. Je, kaj pa ne jaz nad njim? Ti pa sediš tlele, pa čakaš. Ja. Nekje treba ukrepiti. Kaj pa ne naredim, mislim. Mogoče sem, se sem že itak prepozna, se nima smisla. Nisi prepozna, se bova že nekaj spomenile, no. A viš, kako pravno. Kadar se ta narbalj mudi, takrat se dol usedeš, pa še najmanj 3 dni časa. Da se bova kaj smisla, se no. Se spomnim, mi nič ne pade v glavo. Ja, ti bo že padl, bo pa menčeno v tep, no. Sedu s nazad, punce. Oživljo. Kako smo kaj? Ni za prehvalca, v obratnem smislu. Viš kaj, tole bajto je hudič vzel pod svoje, veš. Tlele se dogajajo grozne stvari. A imaš ti saj kakšen lep pozdravček za mene, ali pa polubček, ali pa karkoli, no, Kristus, Jezus, neki, da me bo razveselil, no. Nič mi danes. Ajej. Za celo bajto imam samo en odlok sodišča za Korena, pa ga ni, da bi podpisal, pa ne vem, kva ne nadim, ne. Odlok? Sodišča? Ja. Ja, kaj pa je? Ja, kaj pa vem, se vidiš, da je zalepljen, ne morem pogledati, ne? Je ti, mogoče bi bilo pa dobro, da ga odletimo, a veš, mogoče kaj pomembenega za nas, za to situacijo. Zanimiv ga. Punce, tle gremo pa čez mejo, ne? Ni šanse, to je kaznivo in jaz letim lahko iz službe. Poslušaj ga, ne serti, tukile. Jaz to lahko tako naredim, da ne bo noben videl, pa bomo nazaj zalepil, bomo odlepil, posluši, jaz občutam, da je to blazno važen, posluši, Rade, za vse nas na vodo občutam, da je to... Ni govora, ni govora. Rade, kaj pa, če bi se tako zmenila, le? Jaz tebi nudim masažo hrbta, enkrat tedensko, gratis. Ti pa meni malo ta lepisom, če kot preš. Ja. No, da... Pa ne smem. No, bom se res potrebila. Ne hvališ, ne škodičev. Ko sem te pa napol nazga tamle iz dreka ben vlekla, ko te Koren zabrisal od Anje, sem bila pa dobra. To je pa hvaležnost, vidim, da. Pa ne, no, pa ne smem. No, sem potrudila, no. Pa ne smem, no. No, dej, no, mirno, dej, no, dej. Okej. Sam punče, da smo tih grob. Ja, dej, no, normalno, da mu tih, ne. Jasno, dej, dej. Pod eno streho, sprti in zaljubljeni. Pod eno streho. Okrožno sodišče dni tega pa tega odlok, da se gospod Jaka Koren spozna za samskega. Te ber naprej. Zaradi več kot polletne odsotnosti brez kontaktov njegove žene, Koren Mojce, in mu je dovoljena ponovna sklenitev zakonske zveze. O, Madonna! Tale lisica Tina, ko ga je vse uspela urediti v eno dnevu. Tak! Mula pa meni že ne bo stopila na pot. Ej, ta si bo mene zapomenila. Kuzlas! Sploh ne vem, kaj ne rečem. Poslušaj, tale kura se pa res misli poročiti s Korena, Madonna. Tole je pa treba preprečiti. Ja? Kako? Kako? Ha? Ja, ne vem, čaki. Razmišljam, počak malo, no. Ja, veš kaj? Kaj? Špira, vsece. Špira je kot osa nasprot Tini. A veš, besna je na nob. Ja. Videti jo ne more. Ja. Za začetek bomo mi tale pisem pokazali nej, a ne? Pa bomo videli, koga bo. Jaz. Ni govora, punce, ni govora.
smo se zmenili, da to ostane med nami in jaz to zdaj lepo zapečatam nazaj in sedvu s nas dalj. Rado! Ma, nego! Pa se vidi, da so to višji interesi, Rado. No? Punce, višji interesi, nižji interesi, me ne interesira. Sedvu s nas dalj! Ja, kakšen ti, no? Oho! Da na kakšnih plastnih obtisov. De, Rado! Rado, pa dej! Zdaj mi dva, kar sama zmenila, Rado! Anja, pust me! No. Anja, pust me! Veš, da se ne pride skos. A dosti imam teh tvojih lanc. Spustim umir se dol pod lanc. To, kar se dogaja pri Manici in Ani, me ne preseneča. Ampak izpad mojega očeta na to temo me je pa totalno šokiral. Prav zanima me, kaj bo zdaj naredil. Moj moralni očka. Znorela bom, jaz ne morem več tega prenašati. Kaj mu ne rečem? Živjo oče, jako lepo, da si prišel nazaj. Čau, fotera, te je psica na smetišče pripeljala, a? Ne seriš, Pila, no. Niš da rab mirzdela, da mu nam slučajno sikala, no? Ma ne, ne bom, valjda bom bleferala. Bleferala bom tako, kot smo zmenjen, tako, kot skos. Nareč bi mu vrgla vse v glavo, njo pa skozi okno. Ma nehiš, Pila, nehiš, no. Dost, ma. Ja, Hani, Bani, dobrodošel doma. Čau, šater. Fud se veselil, da oh. Hvala, Gorast. Verjetno sem najbolj vesel jaz sam. Ja. Pa moja špelca je tudi malo vesela, a ne? Viš, da sem vesela, oči. No. Čau. Lepo, da smo spet skupaj. Daj, usedmo se. Gorast. Reci. Veš kaj, nekaj bi popil. Med tem, ko vam bom nekaj povedal. Maš malo vina? Daj malo, daj. Taga lahkega, veš. Ja, vse drugega. Ja. Namreč, v bolnišnici sem nekaj stuhtal. In to bi vam rad povedal. Ja. Oh, na zdravje. Na zdravje. Na tvoje zdravje. Na zdravje. Tvoje. Oh, krasen. Torej, kot veste, sem bil zelo blizu onemu svetu. Stvar ni bila tako nedolžna, ampak taka stvar, da človeku misliti. Ja. Tudi jaz sem tuhtal in tuhtal dneve in noči. Zdaj gledam na svet in življenje čist drugač. Mrskaj sem počel naumen in narobe, ampak zdaj sem se spremenil. Ja, res spremenil sem se. In rad bi popravil vse, kar sem naredil narobe. Prav vse. Najprej. Bom pa poiskal svojo ženo Mojco in z njo razčistil. Pa se mami prihaja, veš. A res? Ja. Ja, kdaj pa? Je čez nekaj dni že. Ja, krasen. Ja, super, še boljš. No, tudi sosedi bom uredil vse, kar je neurejen in krivičen. Pa vama. Se bom veliko bolj posvetil kot doslej. Res. Res poskušal bom biti boljši. Kaj se vem, pametnejši, no tak bolj dostopen. In ne nazadnje, bi rad povedal tebi, Špelca, in tebi, Gorast, da se bova s Tinco zaručila in tudi poročila. Kaj? Kaj? Ja, če jaz lahko še nekaj dodam, no, zelo sem ganjena in ta trenutek sem najsrečnejša ženska na svetu, res. Ja, ka te bom jaz skušala biti po svojih najboljših močih čim boljša žena. Vama, draga otroka, pa ljubeča in dobra mati. Lepo. Glej, oči, sem spoštovanjem do vsega, kar sta povedla. Bi še jaz nekaj povedla. Da
da grem jaz zdaj kozlat. Ne vem, kaj bom naredila pa pol naprej, ampak upam, da vajnega scenarija ne bom videla. Še živ. Hvala Bogu. Ja, sej palca pa tudi ne bo zadolka. A ne, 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 samo za par dni. Ja. Rozi, Rozi, kako pa kaj drugače? Ja. Kako pa sin, sej kaj v glasu? O, moj Matjaž. Moj Matjaž je pozabil name. Kaj, ni odpisal? Je, ampak nič več me ne obrajta. Čakaj, je pa zakaj? Ja, nekaj sem se mu hudo zamerila, pa je jezen name. Dolga pa stara zgodba. Anja mi je rekla, da če on ne pride k meni, da naj grem pa jaz k njemu v Kanado. Joj, jaz pa v Kanado se je zgubila. Pa tudi besed se ne znam angleško. Ja, pa kaj pa, pal. Rozi, jaz sem jim že na tolikih krajih, pa nisem znal niti besedice domačinov. A ja. Dej, Rozi, vsece. Veš kaj? Veš kaj, Rozi, ne vrš prehiter puške v koruzo. A dejte ga na bikse, to je predrago, pa se nimam tu gnarja. Nač, se bom morala pač navaditi, da sem sama na tem svetu. A misliš? Ja. A pa je to možen, da se človek sprijazni s tem dejstvom, a? Ja, zdaj je, kar je. Ja. Je pa pri vas, v vaši družini, čist druga situacija. Pri vas je še vse odprto. Pri vas se vse še lahko obrne na bolj. Gospod Jaka, nekaj vam bom povedala. Ne mi zameriti. Dolg se že poznava, ampak zapomnite si, da največ, kar imate na tem svetu, sta vaša otroka. Vse hiše, vas denar, vas vpliv ali moč ne pomenijo nič, če boste zgubili svojo otroka. Zapomnite si to. No, pa je tudi pred. Recep. O, dobar dan. Kar naprej. Dobar dan. Dobar dan vsem skupaj. Dobar dan. Kaj pa je tebe prinesel, Jaka? Veš kaj, Joža? Rad bi se ti zahvalil za pomoč Tini v tistih težkih trenutkih, ko sem mogel poklicati rešilca, sej veš. Seveda, seveda. Ja. Ker se mora, ni težko. Všice. Hvala. Veš, zdravniki so rekli, da je vprašanje, kako bi bilo, če prišel 5 minut kasneje. Zato še enkrat hvala. Kao, bi raj čak, prosim. No. Hvala. Že vredno. Veš kaj? Pravzaprav sem pa razmišljal, pa kva je tebe ravno v tistem trenutku prinesel k meni? Ja, prišel sem, da bi... No, ko si... Zdaj ti prišel sem do mene, bi tudi jaz rad tebi zastavil nekaj vprašanj v zvezi z najnimi nesoglasji, kar boli. Veš, počak, sem počak, dovolj, da najprej jaz povem. Torej, Joža, naredil sem ti eno veliko krivico, zaradi katere še danes trpi tvoja družina. Veš,
Bil sem zelo blizu smrti in to je ena velika izkušnja. Zdaj bi rad vse to popravil, če bi se le dal. V ponedeljek bom predlagal zate, ker si res dober novinar, za novo, boljše delovno mesto na televiziji. Res. Kaj? Ja. Da bi jaz prišel spet nazaj v službo? No, kar pomirce v sece. Veš, jaz sem spoznal svoje zmote. Ti me lahko tožeš, če češ. Veš, meni je to čisto vse. Noben sodnik me ne more bolj kaznovati, kakor sem že kaznovan. Zato bi rad te stvari popravil. Če me pa ne boš tožil, ti bom pa zelo hvaležen. Ampak kar se službe tiče, jo dobiš v vsakem primeru. Res. No. Hvala, ja. No, to je tist, kar sem vam hotel povedati. Nasvidenje. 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 Ja. Še nekaj bi rad. V soboto je pri nas praznovanje. Vsi ste prav lepo povabljeni. In kaj boste praznovali? Ja, poroka bo. Poroka? Ja. A se Gorazd poroči, ali kaj? Ah, kje pa. Jaz in Tina se bova poročila. Ja. Ja, ko pa je? Je to kaj tacga? Ne, veš tacga, normalno, ne? Normalno. Seveda. Ja. A Tino, se boš, mislim, ne z Mojco, ki prihaja, s to ta novo? Ne, ne, s Tino, ja, pa ko se pa tako čute, je to kaj nenavadenga, no prosim, če popravit poveste. Ne, ne, ne. Je to kaj? Ne. Normalno, seveda. No, ja. Ja. A veste, rada se mava, ne? Ja. Nasvidenje. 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 Pa, po stopnicah. Ja. Ti kaj tazga? Poročil se bo z mladoletnico. Mene je vzel nazaj v službo. Zdi se mi, da ni še čist presep. Pod eno streho išče jo poti. Pod eno streho sprti in zaljubljeni. Mislim, da. Zdi se to ženjo. Halo, čau. Živjo. Živjo. Vsece, no? Vsece. Kaj? Veš, klicale sva te zaradi tega, kar se dogaja pri vas doma. Ja, ne mi govorit, ker se mi bo zmešalo. Ta dva se v teres porušila, vste videli, no. Viš kaj, uprosti, ampak ne bi rade, da misliš, da se medve mešava, viš. Ampak, poglej, s tvojo mamo Mojco sem bila zelo dobra, viš. Pa ne bi rada videla, da bi zamudila. Pa sva medve razmišljale, da bi medve takole nekaj naredile, da bi mi tole poroko malo predstavili. Ško je bila jaz vesela? Jaz sem ful stvari razmišljala, kaj ne naredim. Ne vem, jaz sem obupala. Je, mogoče bomo mi dve en dober recept, kako lahko to poroko malo zameštramo, a? Ja? Kaj pa? Kaj bi naredila? No, povej, Manca, no. Misliš? Ja. No, glej. Tina se je pri meni naročila za poročno frizuro, viš? Jaz si pa lahko naredim tak pepu na glavo, veš, ker sem ga že enkrat naredila slučajno, veš, pa sem iz službe letela, tokrat bi pa namenoma, razumeš, da ne bo poroke, da bo na poroke nosem prestavljena, ampak je to prav. Kaj misliš? Bi res to zame naredila? Ja, pa veš, da bi naredili zate vse, pa za tvojo družino tudi vse, pa še posebej za Mojco vse, a veš? Ja. Ja? Bi pa, ja. Pol je podgovorjeno. A si za to? Dejmo jo sežga čarovnico. Dejmo jo. Rozi. Ja? Presenečen imam zate. Zame? Kaj pa? Poglej. Avionska karta do Kanade in nazaj. Pa še nekaj denarja zraven. Rozi. Kaj? Moraš k svojemu sinu v Kanado. Moraš. Kaj? Pa se ne znam angliško.
Veš kaj, za začetek ti bo tale slovarčak kar dovolj. Naprimer, dober večer, dober dan, nasvidenje, kako ste, kaj in tako naprej. Drugače ne bo nobenih problemov. Veš kaj, Rozi, zadnjič sem začutil, da si to močno želiš. A imam prav? Ja, ja, zelo si želim. Stokrat hvala. Joj, gospod Jaka. Ja, prosim. Nekaj bi vam rada povedala. Kaj? Jaz grem zdaj k sinu. Skušala bom urediti, pojasniti. Upam, da me bo razumel. Vam bi pa čisto odkrito srčno rekla. Kaj? Če se boste poročil s Tino, boste zgubil svoje otroka. Meni bo zelo hudo, vam pa še bolj. A misliš? Ja, vem. Ja. Pa kaj ne naredim? Jaz bi vam rekla, da najprej počakajte, da se vrne Mojca. Mhm. Pa bomo pa videli. Takrat boste vi sam najboljš vedel, kako je prav. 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 Tako bom naredil. Za nekaj časa bomo vse skupaj prestavili. Rozi, najlepša hvala. Tako bo najbolj prav. Ne bo vam žal. No, pa začniva. Lejte, Manica, za jutor, ko bo za rokami, boste naredila malo bolj mladostno frizuro. Ja. Tako malo priliva, malo bi špičke postrigli, potem za poroko mi boste pa naredila bolj slavnostno. Uh-huh. Mogoče kakšno, ja, cvetje v lase, tako mi boste dala, malo cvetke. Prav? Pa iste cvetke, ki bojo v poročnem šopku, a ne? To. Prav, drži. Ja, cvetke bodo bele barve, tako da podari nedolžnost. Ja, no, prav. Potem pa začniva, ne? Ja. Bova začela. Prav? A začneva, ne? Ja, prosim, kar dejte, ja. No, pa dejmo. Halo? A, Rozi, ja. Tukaj je, ja. Ravno kar se pripravljam, da jo friziram. Kaj? A takoj? Gospod Koren prav, da morate takoj gor. Joj, pa rečte mu, prosim, lepo, da se glih zdaj friziram, bom prišla čez pol ure, no. Ravno kar se frizira, prav, da bo prišla čez pol ure. A takoj? Gospod Koren prav, takoj. Ja, pa kaj je zdaj to, no? Joj, pa ne vidite, se glih friziram. Joj, pa tudi mora zdaj ti... A ja, Manica, prosim, počakajte me, ker pridem kmal, zelo kmal pridem. Ja, nisem mogla tega zliti na glavo. Ja, si svitla, da mi telefon prekinu, ne? Zdaj pa je šla. Zdaj pa prihaja ključni trenutek. Vse je Korenovih rokah. Kaj bo naredil? To, kar se je dogovoril s Tino, ali to, kar mu je predlagala Rozi? Kakorkoli že. Jaz sem vesela, da sta z mojim očetom razčistila po mirni poti. Upam, da sta zares in da bo Koren svoje obljube tudi izpolnil. Sprti in zaljubljeni. No, kaj je bilo tako nujenega? No, da slišimo. Torej, s
Sklical sem vas vse skupaj, tudi Rozi, ker več ali manj skupaj živimo. Zato, da vam nekaj povem. Joj, in zaradi tega sem jaz mogla od frizerja. No, se to bi lahko tudi malo kasneje povedal. Da bo tih, pa posluši. Zadnje cajte se stvari odvijajo zelo hitro. Mogoče za kjerga zelo prehiter. Jaz sem se spremenil. Zato bi rad stvari uredil tako, da bi moji najbližji zadovoljni. Z Bogatajem sem uredil. Ja. Povedati vam pa moram, da bo Rozi odpotovala k svojemu sinu v Kanado. Ja. Res. Oh. Da bosta spet skupaj, da se bosta videla, da bosta spet družina. Ker družina je najpomembnejša. To sem spoznal v razgovoru z Rozi. Zato sem se odločil, kar se ti ne tiče, da bova za roko in po roko za nekaj časa prestavila. Kaj? A se ti zmešala ali kaj? Pa zakaj? Ne, počakal bom, da se vrne Mojca, da razčistimo stare stvari. In šele potem bomo govorili o novih. To mi je zelo pametno svetovala Rozi, za kar sem ji še posebej hvaležen. No, to sem vam hotel povedati. Hvala. Pet, oči, pet. Jana, še zjem na zrak. Čau. Hvala, Rozi. Najlepša hvala. Ni zakaj, Tina. Napaka. Strateška napaka. Kaj Špela, kaj Mojca, kaj Gogi Bogi. Rozi. Šanski pregovor pravi, da drevesa, ki je 30 let raslo po strani v enem letu, ne more zravnati. Ampak, Koren je to teorijo postavil na glavo. Ali se je res spremenil čez noč? Kdo ve? Se vidimo. Vsakdo išče svoj.